Date dobre, odlično, odličen! Bravo, če spijemo, da so tukaj deklice Tom! Tudi tretje mesto in četrto mesto, bravo, fantje! Aj, za drugo mesto, pa gremo, punce! In pa se razrače! Sploh, ker je bila zelo dobra konkurenca, ampak vseeno sem se... Si imela precej prednosti. Ja, ampak vseeno sem se potrudila in sem zmagala. Kaj bi ga lahko ujela? Ne vem, če bi mogoče malo prej začela stopnjevati. Bi mogoče bilo. Si imela še kaj rezerve? Ja. Ma zelo blizu si bila. Vsaka čast. Hvala. Kaj si načrtovala, da boš premagala fante? Nekako. Je to normalno? Kar ja. Ampak si res dobro pripravljena. Ja. Kako je bilo? Sem mislila, da bo hujša konkurenca. Je bilo vredno. Navijaš? Ti si imel ogromno prednost. Ja, malo že. Ni bilo konkurence ta prave, ali kaj? Ma tokrat ne, no, drugače so se tudi drugi dobro borili. Ja, ampak to pomeni, da si dobro pripravljen tudi. Ja, zdaj si pripravljen državno, tako da ja. Ja, se pravi, da letos je tvoj ta glavni cilj kaj? Biti prvih treh državno. Prvih treh državno, na koliko? 3000. Danes imeli tukaj v Ajdoščini, tako da so... Čas, okar, uč, ne vidimo, vidite, prav vidimo.
vidim, no pa da me bojo ti ne blaga, varajo. Blaga me kar zapira. Tudi. Zdaj pa, sem šel vse tempo, noge pa naj so še sveže. Ne, Ljubljana pustila posledice. En trail. Bravo. Bravo, Rejc, bravo, Rejc. 39, 30, dobrih 45. Tretje mesto, Ferjančič Tomaš. Letnik 20. Tomaš, tretje mesto. In tukaj je četvrto uvrščeni. Bravo, bravo, 4.22 u cilju. Amerike še malo. Ja, tudi reč nisem laufala, ja, in na nedeljo sem imela še 45 km. Samo je padel rekord. Ja, ne pričakovano, nisem mislila. Sve če ne bi bilo Boruta, verjetno bi malo popustila. Rezultat 3.46. A številko 17, slika na ne... 30. Tri, štiri. Verno, vse najboljše za rojstni dan. Para uroč. 1,50, 30. To se nari, kratni kroz od sin. 40, 25, 30. Bravo, Maja. Srebrenovske razmire. In še najski, majski teh, kar se tiče. Ti pridi bliže. Znamka, ki se bomo zapomnili in jo poskušali rušiti v naslednjih letih. Bravo, Lucija! Marko Tratnik je zmagovalec velikega 14. majskega